Ki jaz sem lihkar na letališču na Dunaju. Nekje je ful prazno, ne vem kaj se dogaja. Ampak, danes pa se vzamem sabo na drugo stran sveta. Lucija, what the hell? Ne vas ne skrbi, se sem jaz dol živčna, tako da ne rabite nad skrbeti, bom jaz za vse bila živčna, za tebe in za mene. V glavnem, gremo naprej v Dubaj, potem imamo 3 ure prestanka, postanka. Vzamemo kufre, ker imam 2 posebi karte, ne sprašuj. In gremo naprej na Japonsko. Znači, ne bom dolgo vezla, to je to, let's go. Kot lahko vidimo, sem na standbyu in to je še službena karta, ki sem si jo kupila, preden sem dala odpoved. In zdaj moram pokoristiti od 10. junija, kadar gaš mi propade. Ampak, kar sem hodila povedati je, da res ni dober feeling potovati na standbyu, ker v bistvu vzeli so mi že kufer un za checked-in luggage, ampak še vedno ne vem dejansko, če bom prišla na avion. Avion je tle, by the way. Lega pikija. We will see, I will take you with me to this journey. It's gonna be tough, bo kar naporno, no? Ampak vse imamo to. Ukrcavam se čisto zadnje, naprej so mi dali en drug sedež in potem sem počakala, da so se vsi ukrcali, sem pa tako, jaz se upravičujem, jaz sem na standbyu, pa so mi dali en sedež čisto vmes v sredin, drugače še 20 sedežov frej. In potem sem pa tako, ok, aloh, aj kakšna možnost, da dobim kakšen sedež, če sta 2 frej. In zdaj upam, da boste 2 frej, dali so me čisto zadnji, ponovadi je v zadnji, bolj frej, tako da, let's go. Welcome to Dubai International Airport, where the local time is 11:15 and the temperature is 20 degrees Celsius. Težem. Predska pa priješ v Dubaj, ti je pa broče. Zglavnem, jaz pa zdaj počakam, da se moja prtlaga prpele, ker sem se nakladno spomnila, da grem na Japonsko in sem mogla kupiti eno karto, pač bukirati in potem sem imela 2 leta in nista bila connecting flights, a ne? V glavnem, folk meni so zmešali čez eno uro, čez pol ure imam check-in na Japonsko in upam, da bomo jedla, bomo videli, če ne bomo pa laufali. Ampak ne, se check-in je nekaj časa odprt, tako da upam, da bo. Ladies and gentlemen, we officially succeeded. Imam še drugo karto in lihkar sem se check-inala, tako da smo sprejeti še na drugi let. Ah, hvala Bogu, stari. Nič me pa že skrbilo, da ne bom sprejeta, no? Da bo preveč folka. En life hack, preden se ukrcate na avion, dejte počakati, da grejo skoraj vsi gor, ker bo veliko lažji. V Zoom počakaj, sploh pa če imate družino pa otroke, ker zakaj bi se ta prvi ukrcil, jaz ne razumem, zakaj imajo familije prednost, ker otroc dolj čas, ko so na letalu, slabi je, tako da počakajte, da se folk ukrca, pa bo pejte vi gor, bo prostor za vašo prtlago, tu če pa ne bo, bo šla pa pač prtlaga dol in se bo vse zrihta. Ampak, pejte prta zadnjih na avion, vedno se splača, lahko še kakšen prazen sedež, kaj dobiš. Lucija, from the future here, uglavnom, moram uskočiti, ker nisem posnela tega na letalu. Kakorkoli. Jaz sem jim dala čokoladke in ona sem tako, a si pa stevardesa, in jaz tako, ne, sem bla, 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 in ona tako, ok, whatever, what's your seat number, in jaz tako povem, in jaz tako, ok. In pa sem bila toliko utrujena, da sem zaspala, in enkrat se zbudim in ob meni je bila tale torba od Emirates, poglej, in ta torba dobijo, unika potujemo v lajfu. V prvem razredu in noter imaš copate, from first class, in pa še ene par stvari za tuširanje, meni niso dali tega, ker je bila pižama noter včasih. Dali so mi ene par krem za sladkari iz prvega razreda, potem so mi pa dali še zraven tole kartico in noter je bilo tako napisan ful luškano, tako kot sem jaz včasih pisala potnikom pa otrokom. Welcome back to Emirates, thank you for the chocolates, you are so nice, I hope you managed to sleep well during the flight and enjoy
your vacation in Japan. We'll see you soon again from EK316 Cruise. Cute! V glavnem, na primer, na ta prvem letu nisem dobila nič, zdaj na drugem sem, ampak ne gre se za to, da dobiš nekaj, gre se za tist feeling, kaj nekaj daš. Tudi če ne pričakuješ nič za meno, mislim, fajn je, če kaj dobiš, ampak vem, koliko so bili oni veseli in koliko sem bila vesela, ko sem dobila čokoladke, tako da razvajite svoje stevrde in stevrdese. Ok, zamenjala sem denar, kupila sem japonsko SIM, telefon mi je padel po tleh, tako da great job, ampak še dela, hvala Bogu. In zdaj je treba priti v mesto in I'm not gonna lie, I am freaking lost. V redu bo, vse bo cool. A vem, kam moram jeti? Približen. A sem 100% ba? Ne. Iz tukaj, tukaj gor. Zdaj lepa res, da sem zihara, sem na te pravi, ali ne? We got this though, it's gonna be fine. Hello, hello, Lucia from the future here, v glavnem. Pol nisem več vlogala, ker sem bila pred zmatrana in sem šla direkt spat. Spala sem v eno full hood mu hostlu in bom objavila to na moj TikTok, oziroma je že objavljeno, tako da skočke, pogledaj, če si želi zvideti, kako je spat v capsule hostel, bilo je pač fenomenalno. In to je to, gremo naprej na naslednji. Ok, zdaj bom govorila bolj potiho, zato ker mi je bad, ker so vsi tukaj tako tiho in kafič je tako lušten, ampak lihkar sem si šla en zajtrk vzeti in of course I got my iced coffee, pa kupila sem si še en sandvič, ki bom pokazala. Tako da dajmo kar probati sandvič. Ima noter piščanca, gorčico, pa vem kva še. Čin. Niso papirne, ne. Ok, za tole dvoje skupi sem plačala, bomo dale pred preveril, 700 jenov in to je 5 evrov. Tako da, meni se to ne zdi to preveč drago. Je pa res, da je to moj prvi obrok moj na japonskem, tako da ne vem. Lahko da sem jih vdela eno restauracijo, ki ni, oziroma kafič, ki ni to drag. Ej, folk, tle sem mislila, da se mi bo zmešal. Edina stvar, ki bom rekla, je to, da je Google Maps a lifesaver. Po 10 minutah lutanja po peronu gor pa dol, sem končno vprašala nekoga, kam dejansko moram jeti in šla na drugo stran postaje. Tukaj sem tudi videla tele dekelce oziroma stevardese, oziroma ne vem, kako se jim reče, ki delajo na vlaku. Potem je pa prišel oziroma je bil čas, da se vkrcam na moj vlak. In bom čisto iskrena, bil je tako full fine, poglej, zice so še čisto do konca dol, jaz sem pa kar malo odušena, because slovenske železnice could never. Ta vlak potuje s hitrostjo 320 km na uro in zato smo za 514 km poti potrebovali samo 2 uri in pol. In tukaj že šetam po Tokiju oziroma iščem moj hotel. V glavnem, jaz sem v Tokiju, who would have thought, ampak uspel mi je najdeti hotel. Je dokaj v centru in sem bila tako, oh moj bog, pač to je tako dobesedno med enimi ulicami in res je. In zdaj imam še 3 ure časa, predem Blaž pride. A ja, sploh nisem povedala o tem vlogu, ampak po japonski ne potujem sama, ampak potujem iz Yami Aventure oziroma Blažem. Z Blažem sva kolega že kar nekaj časa oziroma je iz sosedne vasi, a veš, ko se poznamo že dolg. In ko sem mu rekla, da imam še karto za izkoristiti za na japonsko, ne vem, zakaj mi zdaj to koroče, ali je taka svetla oba, je rekel, oj bok, jaz bi šel tudi takoj nepojsko in sem bila tako, veš, zakaj pa ne bi šla zdaj? In on je bil tako, ja, prosim, tako da je kupil si karto, sicer je letel iz Zagreba, jaz pa iz Dunaja, on je šel 2 dni kasnej, in zato sem imela še eno noč v Osaki in on bo zdaj se mi pridružil in bomo raziskovali japonsko skupaj. Drugač pa, a se spomnite, ko sem razlagala v enem TikToku, oziroma ne vem, če veste, ker ne vem, če ste videli v TikTok, da so daljinci najbolj umazan predmet v hotelski sobi, no, in of course je Japan, oziroma Japonska, tako, piu, svetlobna leta pred nami, je daljinec oblečen v to plastiko, poglej. In pol se sam ta plastika zamena, ko pride na ustanovalec oziroma nekdo, ki bo pač v tej hotelski sobi. Upam, da se ta plastika zamena, ampak, a veš, kaj mislim? What the fuck? Tale hotelska soba je kar mehna, za mano so vrata in pa kopalnica, nič posebej, ga ne rabim kazati, ampak edina stvar, ki pa vsi vemo, a daj na opet dol, presežen, to je edina stvar, ki jo ne maram v hotelskih sobah. Oj, pa mi je da, thank you. I have two.
for him. Yeah, so, that's thank you. Go ahead. Okay, that's it. Thank you. Hello, YouTube. Hello, oziroma pozdravljeni, jame družba. Naj to. Mira sem že vzela si za jest, zdaj sem se končno najdla v fucking Tokiu. Pustila me je na cedilu, jaz nimam interneta še za enkrat, kupljen sem kartice. In sva se zmenila, da se dobila na Akihabara Station. Ok, in... stop. Tukaj je screenshot, zdaj si ga preberte. Okay. In zdaj vi meni povejte, mi ne smo se zmenila, da če slučajno on ne najde, ne napiše, kje je in jaz prijem do njega, ampak ne, ker... Kako naj jaz napišem, če nimam interneta? Je kao, jaz sem zdaj na postaji ne vem kam naprej, ker mi net ne dela... Ja, zdaj na postaji ni bruneta. A ja. Ja, ne, vse se dobro. Kako se temu reče? Onigiri. Onigiri. Probavamo onigiri with salmon and soy sauce. A ti imaš tudi sa lososa? Ja, če si ti zga vzel, kaj jaz pisam. Sam to je težko za odpreti. Ne, se tle vzadi so navodile. Ja. Pull down. Ja, kurza, pull back. Že, pull the right. Tako. Jaz sem ga že odprl. Kole. Tako da sem ga najprej ga možete dobro tegam. Kole. Kaj pa pull back, kam be. A ja. Da, jaz sem tudi zajebala. Kole, tako. In pol left pa right, ne? Pull down. Aha, lej. Tako. Da tle le v moj kufor vse leti. Ne, zajebam se. O, jaz imam čisto teh alk roke. To mogla vidno zunji pojesti. Nisva se upala zuni jesti, ker kao ni vljudno, če ješ pa hodaš v zuni. Smo malo van skadra, veš to, res so. A tok leti, a kva? Ja, ful, pa te alge je res ogromno, vem, da te alge malo stran. Kva? Moram, da ne moram res kameru jesti. E, malo se ne da stran, ker je res velika. No, veš? To je čist drugačka pri nas. To je riba. A no shit! Ova dinke. Ja, aloh sem malo pisa. Se zatrla. Reči to, ker je krizno, ker pravaš novo hrano in te severne levni so, ne vem, jaz se spomnim na stajske, je bilo tako, nisi v poglih tistih stvari temu zemljati, kaj tako pa jest. Tam kleba je higiena ful na višjem nivoju, tako da... Jaz ne morem da tega dol. Razdoro se mi je, ne go! Da još pa jedla posebi riž pa posebi algo. Iz strani ga moraš vam potegant. Iz ene strani pa z druge strani. Jaz sem dala zdaj kar vse na sredino. Ta algo je pa dobra. Maš? Ja, mal je bogi. Mal je deformirana. Čin. Čin. Tako ga sem si predstavljala, da ima okus. Prav suši. Mrzoriš alge pa imaš noter po ribi, a ne? A kavijar noter? Vse tak to na moji strani pojslejeva, tako da je v redu. Jaz sem svoje ne bi dovolil. In tako dok meni napostal, da se dve stvari. Spravljša jajce od lososa. Wow. Organic piše kar.